dobrodošli na današnjem, na današnji gledališki premieri skupine Tihih stopinj, igre z naslovom Babilon. To pa je kretna Babilon. Kot veste, Tihe stopinje že dolgo let deluje, vse skupaj, koliko časa? 24 let. In vsako leto pripravijo eno premiero v pomladanskem času, običajno za odraslo publiko, in pa v jesenskem času za otroke. Skupina Tihe stopinje spada pod Zvezo društev gluhih in naglušnih Slovenije, pod kulturo, in ob tej priliki vabim gospoda Mladena Veršiča, predsednika Zveze društev gluhih in naglušnih, da nas kratko nagovori. Prosim. Se me dobro vidi? V redu? Vsem lep pozdrav in dobrodošli. Nina je že vse povedala glede gledališkega nastopa z naslovom Babilon, tako da vsem želim, da uživate v pogledu današnje predstave, ker pa pač je predstav v znakovnemu jeziku, bodo pač prevajali tolmači, tako da uživajte. In ko bo konec gledališkega nastopa, se dobimo v predverju, kjer se lahko malo podružimo, ampak ne seveda do jutra, tako da en aplavz vsem. Sveto pismo opisuje življenje nekoč, ko je bilo na zemlji, ko ni bilo na zemlji veliko jezikov, ampak samo en jezik. In Babilon je bilo najpomembnejše mesto v deželi Mezopotamiji. To je bilo dolgo nazaj, 18. stoletje pred Kristusovim rojstvom. Ljudje so hodili po svetu in našli deželo, ravnico ob reki Evfrat. Takrat so se ljudje naseljevali na tem območju in si ustvarili življenje. In ljudje, ki so tam živeli, so postajali bolj in bolj zavistni, bolj in bolj pogumni, bolj in bolj grešili. In zgradili so ogromen stolp, visok stolp do neba. Zakaj? Zato, ker so želeli spoznati Boga.
Stavim, da ne bosta dolgo zdržala skupaj. Ja, prav imaš. Razšla se bosta. Vedno bodo. Prepiri. Vedno bo. Varanje. Veliko bo. Trpljenja. Veliko. Dekletima. Vara. Ne. Ne, ni res. Ne poslušaj ga. Zelo te imam rad. Poglej. Tudi midva sva bila že skupaj. Tudi jaz. Tudi jaz. Jaz tudi. Tudi jaz. Ja, varate. Thank you.
najmočnejši. Ti. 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 Jaz. Kdo je gospodar tega mesta? Ti. Jaz. Kdo je glavni? Ti. Jaz. Ti si kralj? On je Bog? Ali je on Bog? Je Bog? On je Bog? Mesta. Bog, ali res obstaja? Rad bi ga spoznal, tega Boga. Ja, ukazujem vam, da zgradite visok stol. Rad bi spoznal Boga.
Dekle sta ponovno skupaj. Kralj in dekle sta ponovno skupaj. Kralj in dekle sta ponovno skupaj. Oh, to ni pošteno. Goljufati. Delati. Mučiti se. Kralj in dekle sta ponovno skupaj. Kral. Lenari. Kral. Ni pošten. Kral. Ukazuje. Mi vsi. Pa se mučimo. Mučimo. Delat.
Babilonski stolp. Babilonski stolp. Babilonski stolp. Babilonski stolp. Jesi ti Bog. Jak se imaš? Halo, amigo. Proč zlobni ben? Si? Čo se deje? No comprendo. Jak se imaš? Halo, amigo. Proč zlobni ben? Si. Čo se deje? No comprendo. Jak se imaš? Halo, amigo. Proč zlobni ben? Si. Čo se deje? No comprendo. How are you? Bonjour. I don't understand you. Ça va? What? Oui. How are you? Bonjour. I don't understand you. Ça va? What? Oui. Bonjour. How are you? Ça va? I don't understand you. Oui. No. Come stai? Nič mi ni jasno. No. Kaj? Kje smo sedaj? Prego. Nič mi ni jasno. Come stai? Kaj? Čau. Kje smo sedaj? Oh. Nič mi ni jasno. No. Kaj? No, bonjour. Come stai? Hello, amigo. How are you? Si. What? Kje smo sedaj? No, prego. No, how are you? No. Oui. Prozlobni pan. No, comprendo. Čo se deje? Si. Bonjour. Bog je vse to videl in ni bil zadovoljen. Mislil si je, da bodo bolj in bolj pogumni, da bodo pretiravali, želeli vedno več. Zato se je odločil, da pošlje nevihto, strelo in porušil babilonski stolp. Ljudje so se pomešali in tudi govorili različne jezike. Niso znali več komunicirati drug z drugim. Zato so se počasi razselili po svetu, vsak na svoj konec. In tako so nastali različni jeziki. To je v današnjem Iraku, ki je turistična znamenitost. In vsako leto ga obišče ogromno število ljudi, turistov, ki govorijo različne jezike.
Kar sam, kar sam. Hej, hej, tukaj, lej, lej. Hej, hej, ah. To, pomagite mi. A to, to je tukaj, tukaj. A tukaj? Ja, ja, to, to. Hvala. Tukaj, poglejte. To je to? Ja, ja. Ni pomembno, koliko denarja imaš na bančnem računu. Ni pomembno, kako veliko hišo imaš. Ni pomembno, kam greš na dopust. Ne. Pomembno je, kako sodeluješ z drugimi. V kakšnem odnosu si z drugimi. In kako ljubezen deliš z drugimi. Drugimi na svetu. Malo počakajte, kdo je glavni? Ona, ona, ta, tisti, ta, jaz sem glavni. Kdo je glavni? Tisti, tisti. Kdo ste vi mogoče, kdo izmed občinstva? Jaz. Slišiš? Ne, ne slišim. Kdo je glavni? Najlepša hvala za vse, da ste prišli. Smo se zelo trudili, tako da naslednjič v jesenskem času bo pa predstava za otroke. In bo pravljica. Tako da premiera bo tukaj v City teatru 11. oktobra. Bo premiera za otroke.